smo na reki Dravi, kot sem že omenil, hidroelektrarne so, reka Drava je 97% izkoriščena, se pravi, ni več možnosti za hidroelektrarne, zato smo se na dravskih elektrarnah pravi čas usmerili, glede na energetsko krizo, ki je, glede na potrebe, ki jih imamo v Republiki Sloveniji, smo se pravi čas usmerili za projekti tudi izven okviru hidrologije, kar pomeni, da smo pričeli z izgradnjo sončnih elektrarn in širimo se tudi na druga področja obnovljivih virov, kot so geotermalna, kot je veterna energija in še kakršnekoli druge oblike. Samo da govorimo o obnovljivih virih, pa da govorimo o trajnostnem razvoju dravskih elektrarn.